Živijo, Andreja iz Maurične ideje tu. Danes sem se malo prepozno spomnila, da bi najavila live ustvarjanje, pa se mi zdi tale ideja kar zanimiva za pokazati. Pa še nekaj materialov si lahko pogledamo. Tokrat bom izdelala eno tako tresočko v tej slimline del amerikanki velikosti. Ja, in prste imam umazane, ker sem prej čistila nek nalivnik, pa mi ni uspel, tako da to je to. Ta tresočka bo narejena tako, da bodo samo črke. Za izrez uporabila sem pa en Lemon Craft papir iz ene stare kolekcije, mislim, da lanskoletne. Ne vem, nimam nikjer niti označb več, ampak sej, važno je, da zberete en papir, ki vam je všeč. Torej, za tresočko rabimo osnovo za voščilnico, potem neko ozadje, zdaj lahko bi bilo tudi belo, a ne? Izrez lahko bi bilo tudi belo. Jaz bom verjetno uporabila tale izrez za ozadje. Sprednjo stran, kjer bo vidna, acetatno folijo, ki je malce manjša od tega osnovnega sprednjega papirja, takole, to bo prišlo tukaj gor, in pa neko umestno stvar za dimenzijo. Največkrat jaz res uporabljam lepilni trak, tak 3D, ga imam tule, bom pokazala, 3D lepilni trak, kaj je čist luštna zadeva. Je pa malo bolj gibljivo, včasih kaj ne prime dobro, če nismo dosti natančni. Zato sem se danes odločila, da bom za to dimenzijo uporabila kar kapa ploščo. Zdaj jih imate na voljo tudi v darilnici Klaudija, ki sem si jo odrezala najprej na velikost tega sprednjega papirja, ki je mogoče malenkost manjši od osnove. Majčken manjši, ja, glih toliko, da ne bo štrlel čez. In pa, ker želim imeti tresočko sestavljeno iz različnih barvnih teh sikvenčkov, uporabila bom te Nuvo. So bili tako v kompletu, take novoletne, mislim, da je to, no, da nam kaj stresla. Mislim, da je to lanskoletna serija, zelena, rmena, rdeča in rjava in 1, 2, 3, 4, ravno 4 vrstice imam. Tako da jaz sem si zdaj zato, ker želim vsako vrstico drugačne barve, a je črke in številke so pa iz Sizifovega kompleta te tavelke. En pa pol inča so približno velike. In sicer izrežajo tak dvojni, recimo, da črko ne pokažem. Tukaj pride še en ta manjši noter, ko se reče, senco izrežajo te. Časi kar s kakšno butko pomagam. Takole. Izrežajo senco in črko. Zdaj to lahko potem poljubno sestavljate. To sem se gor dala, mogoče mi še kaj prav pride. Takole. Torej, s svinčnikom sem si prek te šablone, sem že nastavila, kje točno mora biti, označila, kje bom zdaj izrezala. Lahko bi pravzaprav tudi položila te črke direkt na kapo ploščo pa rezala. Ampak toliko natančno se ne bom lotila tega, zato bom vzela kar Rolfa nož pa ravnilo in bom odrezala. Mogoče si še narišem. Ne take črte, ki bom rezala, da ne bi kakšne neumnosti naredila potem, ko vam že vse lepo pripravljam. Do tukaj moram odrezati. In pa takole.
Malo me moti tale kamera, ampak bo že. Se pa si lahko jaz tudi kar ravno črto potegnem, ne bom nič narobe. Tako. Tako. In zdaj bom, jaz upam, da se vidi s svinčnikom. A ne, črke sem si narisala, zdaj bom pa te okenčke kar z ulfa nožem odrezala ven. Tako da bodo to posamični okenčki trasočka. Lahko se tega lotimo z ulfa nožem, kar s prosto roko, ali pa z ravnilom. Kapa plošče so zelo take mehke in se jih da zelo lepo odrezati. Pa recimo, da bom odrezala zdaj samo črko R. Malo se kamera trese, ker imam tako mantle spodo naučiti, ok. Ker imam držalo tako na dolgo nastavljeno, da sploh vidim karkoli. Evo. Te okenčke bom še do konca očistila in so to taki fini prostorčki za našo trasočko. Pri izrezovanju, najprej sem imela tak čist majhen okenček, sem ugotovila, da pravzaprav ne rabim tako majhnih teh okvirčkov, ker imam 4 barve sekvencov in so potrebni samo 4 okenčki. Tako da sem zdaj to že z ulfa nožem lepo ven izrezala, to kar sem si označila majčkan 2-3 mm stran od črk. Zdaj še enkrat pogledam, če se tole vse lepo sklada. Zaenkrat mi kar dobro kaže. Ja, malo bom mogla biti natančna, mogoče bi še ta zunanji del lahko malo zmanjšala, ampak če bom lepo natančno nalimala papir gor, bo vse v redu. Evo, takole zdaj so okenčki pripravljeni, torej to je ta kapa plošča, da jo lahko dobro prilimamo, jo je fino malo lupati, ker lepila potem lepše primajo. Zdaj sploh še uporabljamo tekoča lepila. Zdaj si bom najprej pripravila to sprednjo stran in bom kar s tem lepilom v traku namestila folijo na sprednji, na hrbtno stran sprednjega dela. Tole lepilo je fajn, ker je čist tanko, ne packa, zelo močno prime, tukaj natančno se ga da nanesti. Jaz ga bom nanesla tudi tukaj vmes, kjer je dovolj široko, pa to je ena taka širina. Dobi se tudi brez kislinske, za lepljanje fotografij je tudi v redu. Jaz ga največkrat porabim za kakšne takšne zadeve, kjer bi se sicer predolg sušil, pa bi mogla čakati, ker acetatna folija je, pa na papir se kar dolg časa sušino. Takole, mislim, da sem zdaj pogledam, če sem nanesla lepilo na vse te tudi umestne dele. Zdaj za te mičke ne me pa ne skrbi, ker niso toliko delikatni niti. Še tole. Tako. In zdaj položim gor folijo. Tako. In je to dobro pritisant, jaz zato uporabljam kar tole kost. Evo in se točno vidi, ko pritisnem, kje je lepilo bilo in kje sem že pritisnila, tako da to je zdaj čist siguran dobro prilepljen. Takole imamo pravzaprav trasočko že skoraj sestavljeno. Zdaj, kar so te okenčki tako malo več tle gor prostora kot spodi, sem si jaz za vsak slučaj narisala eno označbo, da vem točno, kako sem okenčka merila, zato da mi potem kaj ne nagaja. In zdaj bom to dvoje sestavila skupaj, bom pa nanašala lepilo
kar na to kapa ploščo. Pa se ne bom nič igrala z lupljanjem, zato ko bom tokrat vse sestavila s tem suhim lepilom in se ne bo nič zgodil. Drugač ponovati z to kapa ploščo v lupam, oziroma če jo režem na strojček, potem pa zagotovo olupam. Zdaj, tukaj je šlo lepilo malo preko tega roba, ker je širše od mojih izrezkov. Zdaj, kar s prsti takole lepo nazaj zavihnem in mi ne bo potem kasneje nič nagajal. Če se kakšno tale, če se kakšen košček tresočke zalepi v rob, pa tudi ni nič narobe. Važno, da se glavnina potresa. Ja, še vedno vidim, kje je tale moja puščica. Tako. Tukaj je šlo malo več lepila, kakor ponavadi. Ne, samo preverim, pa vsod. To lepilo je res močno. To se pravi, to mora biti tako. Zdaj, da bom lažje nalepila. To obrnila kontra. Moram pa isto drugače prijeti in si umakniti, zato da bom čisto tudi gori videla. Sicer boste gledali mojo glavo, ki pa ni nič ekstra poseben sfrizirana. A bo tole v redu? Mislim, da ne. Ja, takole mora biti, ja. Še dobro, da sem si prej narisala. Takole, če čist od odzgori pogledam, predno pritisnem, bi mogla je zdaj to lepo zadeti. Preverim vse okrog in okrog. In trenutek resnice. Takole. Ja. Tako. Zdaj ga bolj pritisnem. Ha, uspelo. Zdaj stvar taka, če bi jaz to lepila tukaj gor, a ne, imam potem problem, ker bi morala te drobne koščke natrest v te prostorčke in potem to lepo napapati gor, kar mi seveda nikoli ne uspe. Zato je ena varianta, da si odrežemo manjši kos nekega papirja, lahko bi bil tudi bel, no, in si ga damo tako noter, da potem to celo tresočko, ki je že narejena, ki nam več ne more nič videti, namontiramo na voščilnico in to bom zdaj tudi naredila. Zdaj me samo še zanima, katere barve si bodo sledile. Recimo, da je, to bom zdaj samo testno naložila, recimo, da je, da mora biti dvojka, dve pa ena, da morata biti najbolj svetleči. Tako. Potem zelena rdeča. Se to najbrž ni tako važno. Ok, takole bodo šle. Sem se že odločila. Tu not grejo zlate. Seveda so te koščki lahko kakršnikoli. Mogoče bi bilo dobro, da jaz še tule predno s temi koščki začnem prav veliko delati. Nanesem tole lepilo. Pa ga bom kar sprot zavihala. Da ne bi potem preveč teh koščkov se mi prilepilo na lepilo. Zdaj, tukaj bom nanesla manj tega lepila, zato ker je tisle košček, ki bo za ozadje, malo manjši. Važen je samo, da se fino prime. Takole imamo to postavljeno, tule je, še enkrat preverim. Jaz grem zdaj s prsti samo tu po robu, a ne, zato da zaviham tole lepilo. In smo rekli, da bodo tele zlate. Vedno je dilema, koliko jih natrest. Teh koščkov, lahko bi bili tudi papirnati, lahko bi bili okrogli. Nekatere ustvarjalke pravijo, da se vse skupi veliko lepše potresa,
če so koščki različni, recimo, da so te ploščati, pa bi bile še ene kugelce noter. Zdaj jaz nimam, da lahko bile tudi druge barve, a ne, vse ni treba, da so. Evo, naj se tukaj rjave dam. Ups. Tale že ni na pravem mestu tukajle. In zdaj mi prav pride, da nimam lepila čisto do roba, da lahko primem in tega le s pinceto dam na svoje mesto. Tako. Zelena. Te novo so mi všeč, kar so malo mat. Zelo rada svetleče stvari, ampak te so prav posebne. Pravzaprav je vsaka posebej malo posebna barva. In še rdeče. Aj bo dovolj? Recimo, da bo. Tako. In zdaj ustavim na to mesto hrbet. Takole lepo vse tam, kjer je lepilo. Zdaj tukaj me ne moti, če lepilo malo po robu ven gleda. Itak bomo to na osnovo prilepili. Ni pa fajn, ker imam tukaj le malo daljš tole, tukaj le malo tale hrbet štrli ven, pa bom to z enimi škarjami zdaj takole odrezala. Tole niso najboljše škarje. So kar upravile svojo nalogo. Tako. In zdaj je element za tresočko izdelan. Tako. To se pravi, nas čaka samo še okraševanje, če bom karkoli okrasila, in pa lepljanje na osnovo. In zdaj, ko imam te elemente tresočke zaradi te kapa plošče, tako lepo navarnem. In kapa plošča da v primerjavi z lepilom tudi eno tako čvrstost, če tudi je voščilnica pol izredno lahka, nič težja, kakor če bi z lepilom delali, lepo gre v pošto, vse en, tisto lepilo, ko je navito na krogu, se lahko potem ta sprednji del bi kaj zvijo, ne, kaj je tisto lepilni trak tudi. Ta pa je čist ravna, čvrsta in to me zdaj čaka samo še, da malo okrasim in prilepam na osnovo. Jaz sem se odločila, da bom tudi te črke noter ustavila in za ta namen uporabim novo lepilo v svinčniku, ki zato, da rata dobro lepljivo, mora nekaj časa stati. Mečkan se mora posušiti, no, da razvije svojo pravo lepljivost. In to mi je za tale del kar ustreza. Zdaj bom začela tule gor, kaj sem najprej. Nekako moram to zdaj prijeti. Takole. Zdaj s pomočjo pincetke lahko črke namestim, kar se da na njihovo pravo mesto. To pa mislim, da nisem prav dala. Ja, je vzorec na papirju si lepo sledi, tako da bo kar v redu. In pa sproci bom to, kar sem že namestila, obtežila kar z akrilnim blokom, da se bo lepš se skupaj prijelo gor. Lepilo že postaja dobro lepljivo, tako da takoj, ko ga odložim na to folijo, se že prima. Takole. Evo, že. A ne, se lepo prime mojega prsta in vem, da se bo tudi na to acetatno folijo črka lepo prijela. Pincetka mi pa omogoča, da črko lepo držim, da nisem jaz vsa odlepila omazana. Evo, lepo prime. Tako, še dve.
takole. No. Evo, tudi enka je lepo na svojem mestu. Zdaj, v teh tujih abecedah ni nikoli strešic. Oni nimajo čejev, žejev, šejev. Zdaj, včasih lahko uporabimo kakšno to vejco ali piko, če je na voljo. Drugač pa sta me Tina in Vladka naučili, da je srček vedno dobrodošla stvar. In tukaj bom jaz zdaj ene taka majhna srčeca zrezala kar na tega leta malega Sizixa. Jaz si tako gor nalepim ostanke kakšnih teh kaj so že, vaši tejpov ali pa tole imam zdaj tata nov purple tejp od mislim, da je termoveja, ali kaj to je ta začasni lepilni trak, ki mi tudi velikrat pomaga pri ustvarjanju. Takole. In zdaj pogledam, če je tale ta velik. Ja. Se bo tudi eden čisto redo. Tega bom dala tule. Tako. Srček je na svojem mestu. Lahko bi porobila tudi snežinko recimo, ali pa kakšno tole. Kakšen ta sequence ali karkoli. Zdaj bom pa vse skupaj še malce zasnežila. In sicer bom uporabila snow marker. Snow marker daje take zanimive 3D učinke. Pred uporabo ga je treba dobro pretresti. In pa potem je zadeva malce triki, zato ker včasih ta snow marker, tole je vlažen robček, nič posebenega, ta snow marker včasih, pardon, mal preveč ven steče. Vedno ga je treba aktivirati tako, evo ga, zdaj že preveč ven stekal. Zdaj, ker je premešen, bom jaz to nanašala tako. Ejo, kaj če bi najprej to potestirali, kako je. V enem drugem kartončku. Ej, tole želimo imeti. In zdaj, če tako črto pogrejemo z grelno napravo. Se potem, ko je suho, naredi en tak sneg. Tako malo 3D. Tako da jaz imam zdaj tole packo na mizi. Izkoristila za to. Še malo bom obrisala tole, ker mogoče malo preveč ven teče. Da bom na črke nanesla sneg. Kakor da je sneg gor padel takole. Na vrhove. Mogoče še na srček malo. Tam mi je malo ušlo. Pa bom to delala postopoma, zato ker še ne poznam tega snow markerja dovolj, da bi vedela, koliko moram to nanesti. Zdaj sam upam, da bo šlo vse po sreči, kot sem si zamislila. Ja, se lepo napihne, zdaj jaz moram biti le pri segrevanju previdna, ker imam acetatno folijo spodje, da se ne bo kaj mi začel zvijati. Bom kar ponovila vajo in mečkem bolj pogumno nanesla tale material. Upam, da se mi ne bo
ki je zivilo v spodi. Zadeva deluje, res pa je, da je potrebna dodatna previdnost, zato ker je cetatna folija spodi pri segrevanju. Tako da jaz upam, da se tole vidi, da je 3D tale snegec. Vam pa predlagam, da najprej oddaleč posušite, potem pa na hitrco mečkan še pogrejete. Mogoče lahko naredim še par snežink. Proti dnu bodo manjše, zgori nekaj malo večjih. Mogoče sta tiste dve malo preveliki. Pak to se bo lepo povezal s tem robom, kaj je. Ne, sej so lahko tudi kakšne malo večje. Takole. Zdaj bom pa nehala s tem, mogoče še tole dve manjši. In bom najprej lepo oddaleč posušila, da se mi ne bo na folija spodkaj pokvarila, potem bom pa približala, da se bo dvignilo vse skupaj. Zdaj so tudi te snežinke vse lepo napihnene. Mislim, da se jih takole zdaj tudi na kameri dobro vidi, take kosmate so. Zdaj mi pa ne preostane drugega, kada vse skupaj še sestavim. Zdaj to bom sestavila s tekočim lepilom. Tale teki glu mi kar dobro služi. In da se bo hiter, dobro prijel, bom jaz iz hrbtne strani odstranila ta zaščitni del kap plošče. Osnovo za vošilnico že prej dobro poravnam rob. Nekaj umazana. Takole. To tekoče lepilo jaz takole ven robček shranim za odlaganje. Ker je vlažen robček, se niti ne zasušim med delom. In potem ga res lahko odložim, pa spet malo namažem. Pa tako. Pri tem zaključnem delu bom uporabila tekoče lepilo, zato ker je težko zelo natančno tako iz prve zadet. Pa mi je pol tekoče lepilo daje malo manevrskega prostora. Takole. Je na pravo stran. Je na pravo stran. Zdaj lahko voščilnico še mečkan premaknem, lepo dodelam, pogledam, če so robovi enakomerni. Vidim, da so kar v redu. Če bi mi tako uspel, kadar uporabljam tisto lepilo v traku, bi bilo tudi zelo fajn. Evo. Tako. In naša tresočka z tremi različnimi prostorčki, z novo sikvenčki, je končana. Zdaj se vsak okenček posebej svet. Za malce dramatičnosti pa sem uporabila tale snow marker. Bodite lepo.